kaj že vemo o Mercedesu CLA? Da je predstavnik razreda A, torej model iz razreda najmanjših Mercedesov. CL v oznaki pove tudi to, da je po značaju čistokrvni kupe, pa čeprav ima dva para bočnih vrat. Vrata so vendarle kupejevska, brez okvirjev oken v njih in nasploh so občutki za volana tipično kupejevsko-športni. Avto nasploh vabi k dinamični vožnji. A kupejevska oblika je tudi nadvse aerodinamična. To je avto, ki med aktualnimi avti najbolje reže zrak. V praksi se to med drugim kaže recimo v tem, da se zadnje steklo v dežju skoraj da ne zmoči. In pri vsem tem je zanimivo, kako oglat je nos CLA-ja. Res, tu govorimo o visoki šoli aerodinamike. A kakorkoli, malo manj univerzitetno odlično je Mercedesovo znanje motoroznanstva. Ugrajeni dizel je sicer varčen, menjalnik odlično prestavlja in skupaj zagotavljata odlične pospeške, a motor je prav zoprno glasen. Kaj še vemo o CLA-ju? No, tudi to, da ima kopico varnostnih sistemov, ki delujejo zanesljivo, predvsem pa prijazno. Sistem zaznave naleta piska šele, ko gre za res in nič prej. Enako prijazni so tudi klasično mercedesovski parkirni senzori. Oglasijo se šele, ko je čas za paniko. Do tedaj so samo grafični. Pa vendar, kaj je sploh novega pri CLA-ju? Brez takšne primerjave se ne da ugotoviti. To je pač eden tistih prenov, ki bi jih lahko zlahka imenovali zgolj novo modelsko leto.